minulem letu ste, profesor Prosen, v znanstvenem okolju in tudi širši javnosti tako rekoč zablesteli kot dobitnik 2 milijonov evrov za projekt za čisto teorijo z področja matematične fizike, natančneje za raziskovanje kvantnega prenove transporta. Prestižno evropsko financiranje ste dobili na razpisu Evropskega raziskovalnega sveta, ali kratko ERC. Lahko pojasnite, za kakšno raziskavo gre? Torej, gre za, kot ste rekla, bazično raziskavo na področju matematične fizike, teoretične matematične fizike, raziskovanje kvantnega transporta v sistemih, v tem časih pravimo kompleksnih sistemih, mnogodelčnih sistemih, ki so med seboj močni interakciji, torej sestavljeni iz več sestavnih, mnogo sestavnih delov pravzaprav. To so tipični sistemi, ki jih preučuje statistična fizika, časih pravimo neravnovesna statistična fizika. Torej, veliko takih tehničnih pojmov vam lahko naštejem, seveda ne bom pretiraval s tem, ampak skratka gre za bazično raziskavo, ne, skratka gre za fundamentalno raziskavo, kjer je namen pravzaprav obogatitev zakladnice znanja, ne toliko sama aplikacija, čeprav se kvantni transport tudi zelo uporabno slišne in tudi navezava na marsikaj uporabne, tako bo jasneje lahko še kaj več rekla. Kakšni pa so kriteriji za prijavo na Evropski raziskovalni svet? Torej, kriteriji so skoraj izključno znanstvena odličnost. Ne? Torej, za razliko od raznih drugih konkurzov, ne, kjer je treba veliko tudi nekih drugih dejavnikov imeti poklopljenih, ne, konzorcije, uporabnost in tako naprej, je ERC pravzaprav izključno namenjen financiranju znanstvene odličnosti. Ne? Torej, odličnost ideje in odličnost prijavitelja. In predvsem bazičnih raziskav. In predvsem je namenjen financiranju bazičnih raziskav, ki so sicer nekoliko podhranjeni v primerjavi z aplikativnimi, ne, tudi na nivoju Evropske unije. Poglejte, raziskovalci, ki se prijavljajo na različne razpise, bodi si domače, bodi si mednarodne, pogosto tožijo preobilici administrativnih postopkov, zaradi česar lahko zbledi samo bistvo raziskave. Kakšne pa so vaše izkušnje? Torej, če me vprašate konkretno o prijavi na ERC, se mi zdi, da je ta relativno zelo nezakompliciran. Ne? V smislu, da je zelo mal birokracije, ne, povezane s samo prijavo. Ne? Se pravi, vloga je zelo svobodno zastavljena, se pravi, število dokumentov oziroma sam dokument, ki ga moč pripraviti, je relativno preprost, ne, in prepuščen raziskovalcu, kako bo oblikoval. V tem smislu je ERC prijava na nek način zelo preprosta. Ne? Če imaš ta pravo, da jo narabiš dosti več. Ja, kaj pa je bilo odločilno po vašem, da ste uspeli na razpisu? Namreč, pogosto obstajajo dvomi, če niso pri razpisu v zadnji neki lobi, klani, zakulisne preference in tako naprej. Jaz težko rečem, po mojih izkušnjah, moja izkušnja za prijavo na ERC je bila zelo pozitivna. Ne? Se mi zdi, da je sam sistem evalvacije zelo dovršen. Vedno lahko govorite o nekih lobijih, ne, ljudje smo pač, kakšni smo, družba funkcionira, kot funkcionira in se vedno nekak ljudje nekak združujejo, zagovarjajo to naprem drugim in tako naprej, tako da to vedno lahko nekdo reče, da so neki lobiji, ampak ERC je vsem po mojem relativno čista, verjetno čist sistem, transparenten, zelo transparenten sistem evaluacije, ne, tako da, ja, težko kaj več rečem, no, skratka, v mojem primeru bi težko rekel, da je bilo kakšno, da je bilo kakšno lobiranje, ne, tako da. Dobre izkušnje, ne? Dobre izkušnje, ja. Rekli ste, da gre za bazično raziskavo, kjer proučujete neravnovesne, mnogodelčne kvantne sisteme. Tako boste zasnovali matematično teorijo kvantnega transporta in nanonaprav, ki bi manipulirale s toploto, informacijo, nabojem ali magnetizacijo. A to že lahko v obrisih napoveduje uporabno vrednost tega teoretičnega raziskovanja? V nekem smislu ja. Ne? Tako, kot recimo, kaj vem, recimo, namen moje raziskave je torej dobiti neko osnovno razumevanje transportnih pojavov, ne, v takšnih zelo preprostih modelih, ne, sistemih, modelskih sistemih. Ampak če bomo res te stvari dobro razumeli, ne, seveda te stvari potem lahko grejo naprej in postanejo morda tudi uporabne, ne, pri torej kaj razlagi oziroma iskanju pravih materialov, ki bi imeli prave iskanje transportne lastnosti, ne, tako da to je povezan z fiziko materialov, ne, posredno. Ne. Ampak to ni moj namen. Ne. Mislim, moj osnovni namen je raziskati matematično fiziko. Ampak vseeno v tem kontekstu se recimo predvideva tudi
izdelava kvantnega računalnika. Nam lahko nekoliko poveste, kaj je to? Recimo, ja, torej, kvantna tehnologija je ena od teh povezanih zelo uporabnih disciplin, ne, ki je zelo povezana s tem področjem, s kjer se jaz ukvarjam. Seveda to so kvantni novodelčni sistemi, obnašajo se, no, tako, saj jaz raziskujem, ne, modele, ne, so popolnoma pravno koherentni, ne, in so na nek način zelo prikladni modeli tudi za kvantno procesiranje informacije, pravno, ne, se pravi, kot modele kvantnih računalnikov, ne, zelo modeli kvantnih računalnikov so na nek način podobni tem modelom, s katerimi se jaz ukvarjam. Še bolj povezano je to z temi tako imenovanimi kvantnimi simulatorji, ne, ki so neke, ki bodo neke vrste prva generacija kvantnih računalnikov, oziroma že obstajajo. Oziroma drugače bi jim lahko rekli, da so neke vrste analogni kvantni računalniki. Ne. Računalniki, torej stroji, ki so namenjeni temu, da simulirajo druge modele. Ne. To že obstaja, ne, na področju tehnologije tako imenovanih ultrahladnih atomov, se pravi v laboratoriji po svetu, kjer pripravljajo sisteme atomov, množice atomov v primernem stanju, se pravi pri zelo nizki temperaturi, ne, in potem precizno manipulirajo njihova stanja, ne, s temi sistemi lahko simulirajo recimo teoretične modele, ne, kot si jih jaz recimo predstavljam recimo v svojem raziskovanju. Kaj te stvari bodo, so že povezane, recimo zdaj ravno prijavljamo s kolegi tako imenovani Quantera projekt, ne, ki je pravzaprav namenjen razvoju kvantnih tehnologij, evropski projekt, ne, kjer bomo pravzaprav predlagali sodelovanje z eksperimentalnimi skupinami, naše skupine in še ene teoretične skupine iz Berlina. Ne. Tako da to se navezuje, ne, če hočete, na kvantne tehnologije in na rojstvo kvantnega računalnika, ki ga, pa, ne bi temu rekel rojstvo, ampak evolucijo kvantnega računalnika, ker to bo tako, ne. Veliko govorimo o tem, ne, ampak kar naenkrat bomo pa videli, da živimo s kvantnimi računalniki. Ne. To ne bo tako, ne, naenkrat, ne, zdaj bo pa revolucija. Ne. Ampak bo počas, ne. Počas bo, zdaj bomo imeli kvantne simulatorje, čez 10 let bojo ti mogoče že malo bolj digitalni v smislu, ne. Vprašanje, kakšne posle bojo lahko opravljali, ne. Enkrat se bomo verjetno zbudili v kvantni informacijski družbi. Zato, v kakšnem smislu pa utegne kvantni računalnik spremeniti naše življenje, ne samo vas, znanstvenikov, ampak nasploh, recimo, ne, ljudi? Če. To si težko predstavljamo. Ne. Mislim, glavni problem kvantnih računalnikov, res tistih pravih, kot bi rekli, digitalnih kvantnih računalnikov je v tem, ne, da pravzaprav ne vemo, zakaj bi bili drobni, zelo potrebni. Ne. Ne. Ljudje pač imamo radi nove stvari, nove ideje, se igramo z novimi idejami, ampak čisto zares pa ne vemo, zakaj bi ti računalniki uporabljali. Ne. Imamo dve splošni metodi, ne, splošna algoritma, kjer bi kvantni računalniki verjetno bili neprimerno hitrejši od klasičnih računalnikov. Ne. To sta kriptografija oziroma razcep celih števil na faktorje, ne, kar je bistven element kriptografskih metod. Ne. Tukaj obstaja ta znameniti Shorov algoritem, ki pač deluje hitreje, bistveno hitreje kot pa vsak klasičen algoritem na klasičnem računskem stroju, pa iskalni algoritem, algoritem, ki išče iskalni element v neurejnem seznamu, ne, tako imenovani Groverjev algoritem. To sta pravzaprav edina dva algoritma, za katera vemo, da, ali pa vemo, tudi to ni dokazano, ne, ampak nekako se pričakuje, da bo kvantni računalnik, mislim, ampak glede na najboljše klasične in najboljše kvantne algoritme, je kvantni algoritem bistveno boljši, ne, ne bi bilo trejši, ne, tako da, ampak, gledaj, to sta edina dva algoritma. Ne? Torej, čist splošnih stvari, splošnih računskih postopkov, ki jih imamo na klasičnih laptopih naših, ne? Tega se ne predstavljamo, da bi imeli na kvantnih računalnikih. Tako da imamo tukaj probleme odprte na več frontah. Ne? Ena fronta so kvantni algoritmi, druga fronta je kvantni hardware. Ne? Oboje je pravzaprav še precej v povojih. Za razliko od tega, kar sem prej omenil, kvantni simulator, ki je analog kvantni kompjuter, ne? Tisto pa je že na pohodu, vsak čas pravzaprav sestavljen del, recimo, vsaj fizikovega laboratorija. To je kar nekaj neznanega, ne? Ampak vi ste pretendavni tudi dejali, da se najbolj splača vlagati v neznane stvari. Se vaše raziskovanje tudi loteva neznanih stvari, ne? In če rečemo, da fizika proučuje zakonitosti narave, vam bo potem uspelo spoznati del tega, kar je do zdaj še nepoznano? Seveda, ni to edin smisel znanosti, da se parimo z neznanjem. Torej, ja, za mene je to pravzaprav glavna stvar, ne.
Ja, to je izziv, ne? Razumeti neznano. Ne? Se tega tudi pri IRC-ju zavedajo, oziroma te komisije? Nedvomno, ne? Ja, nedvomno. Ja. Namreč, da podpirajo seveda ja, potem... Ja, ja. Podpirajo drzne, čim bolj drzne predloge, ne? Ki pa krati mora imeti podlago. Ne? Podlaga je pa pač v tem, da vidijo, da je pač prijavitelj nekaj, ki je pač uspel pokazati v preteklosti, da je izvedel že nekaj, recimo, podobnih raziskav. Ne? Zakaj potem, recimo, pri drugih raziskavah, ne mislim, da je samo na te IRC, ampak na sploh raziskovanjih ne, in na večini projektov, zelo poudarjena aplikativnost oziroma uporabnost tega? Ja. Kakšni so učinki, mislim? Vedno se išče učinke, ne? Seveda, jasno. Ne? Se pač družba na koncu pričakuje, da bo pač nekaj od znanosti imela. Ne? Tudi, če gledamo skozi zgodovino, ne? Pravzaprav znanost je bila tista, ki je pač bila motor razvoja. Ne? Potegnila je družbo na višji nivo. Ne? Se pravi, znanstvene revolucije so povzročile neposledično napredek na vseh področjih. Ne? Tako da način življenja in tako naprej, ne? Kvaliteta življenja. Tako da je jasno, da družba to pričakuje. Ne? Tle je nedvomno. Ne? Mogoče je družba zdaj malo pozabila ne? Na to, da pač kaj je osnovno vodilo znanosti, osnovno moto znanosti. Ne? Znanosti nekako hoče družba mogoče malo preveč podrediti, ne? V smislu kot nek inštrument, ne? Tako kot je pač ekonomija. Servis. Servis, ne? Servisna dejavnost v tem smislu. Ne? To je do določene mere seveda tudi mogoče funkcionira. Ne? Tako kot zdravstvo, recimo, ne? Znanost. Ne? Pač zdravimo bolezni, ne, pa razvijamo, izboljšujemo življenje. Ne? Da, torej, ampak, temu pač jaz ne bi rekel znanost, temu bi jaz rekel tehnologija, ne? Tehnološki razvoj. Ne? Nekako ta ločnica ne, med znanostjo in tehnologijo postaja vedno bolj mehka. Ne? Ker s čimer spet ni nič narobe. Ne? Sam je treba pa jasno vedeti, ne? Kaj zdaj je osnovna znanost, kaj zdaj je aplikativna znanost, kaj je tehnologija. Ne? Tako naprej. Od česa zdaj pričakujemo kaj. Ne? Od osnovne znanosti ne moramo pričakovati, da nam bo čez pet let dala produkt. To je Slovenci pa nismo preveč uspešni na razpisih Evropskega raziskovalnega sveta. Obstaja kakšen razlog po vašem? Ja, to je zdaj vprašanje, ki sem ga večkrat dobil ne, v zadnjem letu. Ne, od različnih, tako da sem malo premišljal sam pri sebi o teh stvarih. Ne. Zdaj imam nekak dva razloga ne, sam pri sebi. Ne. Zakaj je mogoče Slovenija relativno malo uspešna. Ne? Zdaj, en razlog, po mojem, pomemben je ta, da in to verjetno velja ne samo za Slovenijo, ali pa še bolj kot za Slovenijo, za druge, recimo, države iz skupine EU-13, ne? Se pravi, bivše vzhodne in južne Evrope, ne? Vzhodne Evrope, v teh državah moramo priznati, ne, so pogoji za razvoj vrhunskega znanstvenika slabši kot pa na Zahodu. Ne? In tisti te najbolj odlični, ne, krem da la krem, tisti grejo tam, kaj imajo boljše pogoje, tja, kaj imajo boljše pogoje. Ne. Pri pameti je pogalšo enako razdeljeno. Seveda. Ne. Se tudi pri nas nekako, čeprav nekateri vsem pravijo, imamo beg možganov, ne, ki je katastrofalna, ampak ni pri nas katastrofe, ne, delače tega, ne, če primerjamo se s kakšnimi bivšimi, recimo, vzhodnimi državami, ne, kjer je stvar dejansko šla radikalno, ne, so res skoraj vsi šli, ne, ki so lahko šli, recimo, v Srbiji, ne. Vojna, ne, se znamo. Poznam kolege, res, nič ni ostali več ne, doma, pa, ki so vsi šli, ki so lahko šli, ki so bili dobri. Ne. Tako da, pri nas je vsem ta beg možganov ni tako pomemben efekt, ampak vsem je pa efekt, ki v bistvu poreže špico. Ne. Če pomislite, res tisti najboljši slovenski znanstvenik, mislim, da sem dobro. Ne bom rekel, da vsi, ampak kar nekateri, recimo tisti, ki so svetovno najbolj znani, ne, delajo v tujini. Torej, to je en efekt. Ne? Zdaj pa, če gledate IRC, pa tisti, ki pač pobira, mislim, IRC pa pač nagrajuje smetano, ne? Se pravi, in tiste pri nas pač ni več toliko, ne? Kot bi jo lahko bilo sorazmerno glede na Gaussa, kot ste rekli. Ne? Tisti rep Gaussov je šel, ne? Tisti skrajni rep Gaussov je šel. Ne? Sej, večina Gaussa je še vedno doma, tisti skrajni rep je pa šel. Ne? To je en efekt, no? Zdaj, to je glavni efekt. Ne? Zdaj, tisti drug, mogoče malo bolj subjektiven efekt je pa mogoče to, da tudi Slovenci smo mečkan nagnjeni poprečkarstvu. Ne? Spravi, če nekdo preveč izstopa, ga kolegi mečkan, ne, ne, se boš ti mogoče bolj. Ne, se smo vsi približno isti, ne, v tem smislu se tudi obnašajo. Ne, smo, ne, ta mogoče malo miselnost, ki prihaja mogoče še z kakšnega drugega sistema, kaj pa vem. Ne, ampak skratka,
Nekako se mi zdi, da je to tudi nacionalno malo lastnost takih malih narodov, ki so bili ogroženi dolga stoletja, ne, in so se navajeni potem malo bolj skup držati ljudje, ne, da preveč ne stopa, ne vem. V smislu preživetja, ja. To je nekako ne, naš ohranitven nagovor mogoče kolektiva. No, glede na to, da je vaša raziskava res izrazito teoretična, kako pa poteka tako raziskovanje? Ja, to je pravzaprav težko odgovoriti, ne. To je, seveda, mi zdaj tukaj nimamo nekega tipičnega laboratorija, ne. Tukaj na oddelku za fiziko imamo pač skupino kabinetov, ne, kjer je zbrana, so zbrani sodelavci naše skupine. Večinoma naš dan poteka tako, da pač sedi vsak s svojim računalnikom, se srečujemo, debatiramo, diskutiramo, krat samo ideje po tabli, ne, potem pa naprej na papir. Skratka, ja, nikoli ne veš, da je prišla tista ta prava ideja, da bi prišlo napredek, ne. Velikrat se pač preverja ideje, ki nikamor ne vodijo, ne. Velike nekih zapiskov, ki grejo v koš, ne. Tako, ne, v tem smislu pač je zelo nepredvidljivo, ne. Nikoli ne veš, kako se bo dan zaključil, ne. Nikoli ne veš tudi, kaj se bo vmes zgodilo, ne. Skratka, lahko se pojavi neka čist tretja ideja, ne. Potem na konc vodi rezultat, ne. Če 14 dni je lahko revolucionaren članek, ne, ki ga nisi predvidel. Skratka, zelo dinamično, no, v tem smislu, zelo, zelo dinamičen način dela. V smislu vrtenja možganov in teh kognitivnih procesov. Ja. Mislim, v tem smislu, ja. Težko bi si predstavljal, jaz bi se tako predstavljal bolj zanimivo delo, ne. Torej, bolj nepredvidljivo in v nekem smislu zanimivo delo, ne. Čeprav včasih komu, kakšen znancu, prijatelju razlagaš, kaj delaš, ne, pa tako gledajo, ne, kaj pa, mislim, vse to pa res, mislim, skrajen dolgčas, ne. Tako da, ljudje smo različni, ne. Za nekateri je to skrajen dolgčas, za druge pa to adrenalinski šport, ne. Lepo. No, sredstva, ki ste jih pridobili, vam bodo seveda omogočila vključitev tudi dodatnih sodelavcev v raziskavo. Kako jih iščete glede na zahtevnost dela? Tu me tudi zanima vaš komentar neke Einsteinove izjave, da je za znanstvenika najbolj pomemben znanstven način razmišljanja. Ja, sigurno, ne, mislim. Zdaj, vprašala ste me o tem, kako zbiramo sodelavce, ne. Ja, tudi v smislu tega, da obvladujejo nek znanstven način razmišljanja, ne. Seveda, ne, seveda, to je, mislim, zdaj, predvsem v takšnem, takšnem projektu, kot domam jaz, ne, seveda to zelo nekako zahtevno, ne, najti prave sodelavce, ne, ker gre za zelo fokusirano raziskavo, za zelo osko, pa zelo zahtevno metodologijo, ne, in moram pač najti sodelavce, ki so pač priučeni ali pa so pač na dobri poti, da se priučijo te metodologije, ne, tako da na začetku sem bil kar malo skeptičen, ne, moram priznati, tako, ko sem zvedel, da sem dobil projekt, ne, kako bom pa zdaj najdel res tiste sodelavce, ki se jih želim, ne. Pa sem potem dal dva razpisa mednarodna, ne, pa sem dobil 30-35 prijav, pa mi nobena ni zares ustrezala, ne. Ena sem, en kolega iz Francije je zgledal zelo v redu, pa tega bomo zdaj zaposlili letos, ampak ostali pa nekako se mi niso čisto ustrezali, niti tematsko področja so bila preveč široko povezana, ne pa dosti osko. No in potem drug poskus, ki sem ga naredil, je bil ta, da sem poslal mail kolegom, profesorjem, kolegom, za katere vem, da imajo skupine briljantnih mladih ljudi, ki bojo v naslednjem letu iskali službo, ne, tako nekaj postdokov, ne, ki bi bili morda zanimivi, ne, in to je bilo pa bistveno bolj produktivno. Ne, tako da nekako sem rešil vest, ne, da iščem ljudi in sem dobival prijave, še vedno dobivam prijave, ne, vsak mesec kakšen mail, dva, ne, res relevantnih mladih ljudi, ki bi jih zanimala služba tukaj, ne, tako da zdaj na osnovi teh poizvedovan sem zdaj pravzaprav že popolno tim, ne, z ljudmi, ki mislim pa, da so in bojo te pravi. Ne. A so Slovenci tudi kaj vključeni? Mešan tim, ne, se pravi, tudi Slovenci, ne, Slovenci so vključeni predvsem na nivoju doktorskih študentov, ne, ker nekako tim bo nekako mešan, pol doktorski študenti in postdoki, ne, medtem, ker na nivoju postdokov bojo pa bolj tujci, ne, tukaj pač težje, ne. Torej, trenutno imam sicer zaposlenega tudi postdoka, ki je naš, ne, spravo slovenski postdok, ampak večinoma 2-3 postdoki bojo pa tujci, oziroma so tujci, ne.
ker gre vse, kot sem razložil, za zelo specializirano znanje, ki je pač mogoče 100 specialistov na celem svetu. Ne. Ki sploh to razumejo. Ki sploh to razumejo, se sposobni s tem področjem resno baviti. Ne. Je pa največ to za mlade ljudi pomembna neka izhodiščen položaj za, recimo, za naprejšnje raziskovanje, ne? Ja, seveda, seveda. Se za mlade ljudi, mislim, pač za tiste, ki imajo dosti širok horizont, ne, je to lahko zelo dobra izkušnja, ne. Takšna služba za 2-3 leta, ne. Potem pa seveda gre drugam, tam si mogoče še malo v drugo smer širi obzorje in tako naprej, ne. To je danes nekak standarden nekak postopek, kako se nek znanstvenik razvije, ne. Pač gre na dvakrat, trikrat, ne, v tako postdoc službo, ne, k različnim skupinam, ne. Poskuša se povelaviti individualno, ne, se pravi, poskuša zrasti, ne, se dozoreti, ne. Ja, oblikovati, ne, to je. Profesor Prosen, to sva prej govorila o učinkovitosti znanosti, me zanima, kako komentirate mnenje nekaterih apologetov aplikativne znanosti, ne, da se v fiziki ni zgodilo nič pomembnega od odkritja elektrike. Zanimivo je, da takih mnenj ni tako malo. No, jaz se s tem absolutno ne bi strinjal, ne. Sem vam dal primer, ne, se pravi, za mene tista glavna revolucija, ki se je zgodila v fiziki, ni bila elektrika, ampak je bila kvantna mehanika. Ne. In zdaj, tudi zato, da kvantna mehanika, ne, čeprav zgleda zelo nedoumljiva in abstraktna, ne, na prvi pogled, ne, smo običajnim ljudem, ne, ki nimajo fizikalne izobrazbe. Elektriko se še nekako predstavljamo, ne, kvantne fizike se pa sploh ne predstavljamo. Ne. Ampak če gremo pa gledati, kako je tehnološko kvantna mehanika vplivala na kvaliteto življenja in na razvoj tehnologije. Ne. Mislim, da je vsaj toliko elektrika, ali pa vsaj brez kvantne mehanike ne bi imeli danes teh naprav, ki jih vsi valjamo po rokah, ne. Pa s katerimi si služimo kruh sebe, računalnikov, mobilnih telefonov in tako naprej, tablice in tako naprej. Če vse bazira na mikroelektroniki in mikroelektronika bazira na tranzistor in tranzistor bazira na polprevodniki in polprevodniki bazira na kvantni fiziki. Ne. Da brez kvantne fizike in razumevanja poprevodniškega efekta, recimo, ne, ne bi bilo moderne tehnologije. Ne. Seveda sve bazira na elektriki, bo ste rekla, ampak to je bila definitivna revolucija, po mojem, primerljiva z elektriko na tehnološkem nivoju. Medtem ko na bazičnem nivoju, na nivoju razumevanja narave in sveta okrog nas, je pa po mojem kvantna mehanika največja revolucija, največja znanstvena revolucija v človeški zgodovini. Dejansko je to nekaj, kar je dejansko popolnoma popolnoma presega naš izkustven svet. Ne. Se pravi, razumevanje kvantne fizike, ne, pravzaprav nekaj, česar se treba privaditi. Ne. Ni tako, da boš zdaj si lahko predstavljal tako, kot si predstavljaš newtonovsko fiziko, ne, vozički pa klade pa tako naprej. Ne. Ampak gre za nekaj čisto abstraktnega. No, ampak v vsej vehemenciji aplikativno raziskovanje za vsako ceno se postavlja tudi vprašanje, kakšen je odnos recimo med bazičnim in aplikativnim raziskovanjem. Ja. Nekaj tega ste že povedali, ampak kljub vsemu, ne? Mislim, neka distinkcija definitivno obstaja. Ne? Ja, definitivno obstaja distinkcija, ne? Seveda. Ne? Zdaj, kaj bi lahko rekel še na to, ne? Mislim, oboje mora biti, ne? Oboje mora biti, definitivno, ne pa... Ne, pojem mora biti, pravzaprav mora se tudi eno s drugim nekako povezovati. Ne. Se pravi, definitivno aplikativna znanost se mora navezovati na bazično znanost. Ne. Se pravi, aplikativna znanost pobira rezultate, ki jih producira bazična znanost, ne, in jih potem naprej prodaja. Ne. Gre za, torej, za prehranjevalno verigo. Ne. Na začetku je bazična znanost, na koncu je pa industrija, ne, ki se potem pobira vse skupaj preko patentov. Ne. Producira dobrine. Ne. Tako da, težko bi kaj rekel, ne, več kot to. Ne. Skratka, nekako ne smemo pa mešati, preč, jabo pa hruša. Ne. Nekako je treba se zavedati, kaj počneš, kaj bi rad počel. Da si to sledne, je zelo pomembno. Ne, recimo, ja. Ampak no, v tem kontekstu, kako pa razumete potem to sintagmo znanost na trg? Ja, to se mi zdi tako zelo taka, bom rekel, politična floskula, ne vem, ki je naredila po mojem kar nekaj škode v zadnjih desetletjih. Ne. Ne vem, če smo zares
zares kaj profitirali zaradi tega, ker smo kličali znanost na trg. Ne, pa ne vem, mislim, težko rečem. No, skratka, jaz sem mogoče preveč oddaljen od trga, da bi lahko rekel. Ne. Definitivno smo začeli mešati jabolka pa hruške. Ne. Znanost ne gre na trg, ne. Na trg gre tehnologija. Ne. Pika, ne. Kako bi pa vi ocenili razmere v slovenski znanosti? A imamo sploh dovolj dobrih projektov, smo premalo pogumni. In kot sva rekla, je pamet najbolj še enako razdeljena, tako kot pri drugih. Ja, tako kot sem že prej povedal, ne vem, mogoče, ne vem, če smo premalo pogumni, mogoče smo premalo, ja, mogoče smo premalo drzni, v nekem smislu, premalo ambiciozni, ne. Mogoče nam tukaj malo manjka, ne. Ja, pa znanje imamo. Znanje imamo, ja, znanje imamo, čeprav spet, ne, glede, tisto čisto najbolj vrhunsko znanje, ne, v Sloveniji pa vsem, ne, nekak, kot sem rekel, ne, nekak tisti pol grejo v tujino, pa ne pridejo nazaj, ne, ki imajo res najbolj vrhunsko znanje. Ne, tako da tiste špice od Gaussa grejo, ne, na žalost grejo, ne, vprašanje je zakaj. Ne. Tako da tukaj recimo, kar bi jaz predlagal, ne, da se poskuša te ljudi, ki so šli, ne, tiste najbolj briljantne, verjetno tudi tujce, ne, ampak vsaj slovenske znanstvenike, tiste najbolj briljantne, ki delajo v tujini, nekako privabiti nazaj. Ne. Nekako jim zelo mandljive ponudbe pripravo, da bodo prišli nazaj. Ne. Recimo. Ne. To se dela recimo vrstje v kakšnih državah, kjer so bile, še vedno si mislimo, da so bistveno za nami, recimo Kitajska, ne, ki poskuša najodličnejše Kitajce spraviti nazaj na Kitajsko in to je odlično uspeva, ne, ampak seveda s ponudbami, ki so boljše kot pa tiste, ki jih imajo na zahodu. Ne, se pravi, če hočeš dobiti tako ljudi nazaj, je možno dati ponudbo, ki je boljša kot pač ponudba za tiste, ki so doma. Ne. In to seveda je pa v nasprotju slovenskih značajev. Zakaj bi bil on boljši? To je tisti glavni problem, ki se tudi znanosti pozna. Ste tudi profesor na fakulteti in imate dober pregled nad uspešnostjo študentov, diplomantov in doktoratov. Kako bi ocenili generacije, ki so šle v zadnjih letih skozi bolonski kurikulum? Ja, jaz sem kar zadovoljen. Ne? Sem generacije so... se mi zdi, da na fiziki so generacije zelo konstantne. Ne? Kratka, nimam čutka, ne? Čeprav nekateri jamrajo, da pač so študenti vedno slabši. Jaz se s tem ne strinjam, ne, mislim, da so te generacije približno konstantne, tudi fiziki dobimo običajno, kar nekak ta najbolj, recimo, intelektualno ambiciozne mlade ljudi, ne. Tako da, seveda so fluktuacije, nekakšna generacija boljša, kakšna je slabša, ampak jaz mislim, da je sama bolonska reforma seveda na to ni dosti vplivala, ne. Po drugi strani pa se mi zdi, da je pa pomagala malo nam konsolidirati študije, ne, se pravi malo prevetriti programe in tako naprej. Študenti imajo malo bolj, bolj utečen sistem študija, ne, in mogoče jih bolj silih v spodnjem delu, tako da. Znači, mislim, ne bi jaz, zdaj, nisem med tistimi kritiki, ki bi rekel, da je prej boljše, ne, se mi zdi, da je čisto redo, ne. Kako pa je znanje, kako bi ocenili recimo vaših diplomantov v primerjavi z drugimi diplomanti ali pa doktoranti tudi ne, drugih recimo mednarodno uveljavljenih univerz? Jaz mislim, da znanje naših diplomantov je na nivoju, ne, definitivno primerljivo z znanjem diplomantov najboljših, predvsem mislim, vsekakor evropskih, če ne mednarodno svetovnih univerz. Ne. Velikrat sem slišal komentarje raznih kolegov, da so naši študenti ali pa da smo Slovenci, recimo, da se zdi, da smo zelo tak. Predvsem na nivoju, recimo, pri fiziki, ne, smo predvsem baje matematično zelo napredni, ne, se pravi, imamo to sintezo med matematiko pa fiziko, ne, se tekom študija relativno dobro zastavljeno, ker se pozna, da smo v bistvu na tem nivoju relativno močni, ne, se pravi, naši študenti so relativno močni na področju uporabe matematike v fiziki, recimo, ki je pomembno pri teoretični fiziki. Ne. To, ja, tudi smo tudi dobre profesor. Ja, ja, pa tudi tradicija, recimo, to je tipično, nekaj, ki je pravzaprav tipično za vzhodne države bilo, ne, da imajo to matematično šolo močno, ne, v fiziki, ne, in tudi pri nas je tako, ne, tako da v tem smislu imamo in upam, da ne bomo tega čist porušili, no, ker včasih pa vidim kakšne pritiske, da itak je preveč matematike v študiju fiziki in da itak, ne, tega ne rabimo. Je to drugih stvari še, ki bi jih lahko študent mogel vedeti. Ne. Ampak dobro, mislim, to so stvari, ki so za enkrat kar v redu, mislim, da bo v redu ostale. Ampak pred nedavnim se je na nekem posvetu govorilo o tem, da je pri nas prihaja do inflacije diplom. Kaj bi vi o tem rekli? Ne? Pri vas ste kaj zniževali kriterij za prepustnost? Ja, ne, zdaj imam dvoplasten odgovor na to vprašanje. Zdaj,
pri nas, seveda bom pač povedal, kako je pri nas, ker poznam z prve roke, ne, potem pa mogoče še širše malo komentiral. Ne. Zdaj, pri nas mislim, da nismo znižvali kakšnih standardov, tudi število diplomantov se ni bistveno povečalo. Ne. Tako da mislim, da imamo kar relativno isti konstanten nivo diplom, magistrskih diplom, doktoratov in tako naprej. Ne. Malenkost bi rekel, no, predvsem na nivoju doktorskega študija, ne, se mislim, da se ta nivo konstantno znižuje. Ne. To je bolj problem za, recimo, neko visoko znanstveno politiko, kot pa za univerzo, ne, ker pač one pač povejo, koliko doktoratov si želijo sproducirati. Ne. In seveda, toliko pa, ko razpišijo pač doktorskih štipendij, ne, to bo pa doktoratov, ne, jasno, da bomo vse tem, ta mesta popolne. Ne. Ni pa jasno, da imamo zadosti talentiranih ljudi za to doktoratov. Ne. Ali pa jih imamo, ne, ampak enostavno nivo doktorata bi potem malo dol. Ne. In to se mi zdi, da se opaža. Ne. To ni zdaj efekt zadnjih 5 let, to je efekt zadnjih 25 let, ker sem sam v znanosti. Ne. Se mi zdi, da gre konstantno nivo doktorata dol. Ne. Tud, to je res pravzaprav tudi mednarodne merilo. Ne. Vse pravzaprav je to nekaj, kar nekako vidimo, ne, sploh kot splošen pojav. Ne. Vse skupaj devalvira. Dan si je vredno doktorat, tukaj vredno, ki je bila včasih dobra diploma. Ne. Glede na to, ne, ker, kot sva prej govorila o Gaussu, ne, pač, če imate, da vem, to pa toliko doktoratov na 100 tisoč prebivalcev, ali pa to pa toliko 10 doktoratov, ne, če imate 10-krat več, je jasno, da pač tisto ne bo več toliko vredno, ker ne bo več, ne bo toliko izjemen kandidat, kot je bil 30 let nazaj, ko so bili doktorati bistveno redkejši. Ne. Ampak, se pravim, to je stvar, recimo, visoke znanstvene politike, ki nastavi kazalce na to, koliko hočejo ven dobiti, pa bojo to ven dobili. Ne. Zdaj, če pa gremo na nivo diplom, pa izobraževanja, visoka izobraževanja in splošno, to se mi pa zdi, da je dosti hujši problem. Ne. Zdaj, mislim, ne vem, menda imamo v Slovenci največ, ali pa med največ študenti, ne, se pravi visoko izobraženimi ljudmi, ali pa mladimi ljudmi, ki študirajo. Ne. To je bila včasih predstavljena kot pozitivna informacija, jaz se ne bi vzel za pozitivno, jaz bi rekel, je to bolj kot nezaskrbljujoče. Ne. Prvič ti ljudje potem na koncu ne vejo, kaj bi delali, ne, ker enostavno nimamo služb za toliko visoko izobraženih. Po drugi strani pa pišemo, dajemo tem ljudem diplome za nekaj, kar pravzaprav ne bi smeli biti diploma, ne, mislim, kaj spet na bistveno prinskem nivoju. Se pravi, ta devalvacija visokega šolstva na splošno se mi zdi je zaskrbljujoča stvar. Ne. In tle bi se morala družba, mislim, v mojem resno zamisliti. Ne. Vse te univerze, ki so nastale, pa visoke šole ne, v zadnjih desetletjih, ne, vse to ne more biti. Ne, vse to ne more. Vse strukturna politika bi mogla te stvari drugače. Ja, to bi po mojem treba popolnoma. Urejati. To bi treba po mojem popolnoma. Mislim, ne vem, kaj lahko narediš, ne, potem, ko si vse te stvari pripelo to delač, ki smo jih mi, ampak po mojem bi treba to počasi nazaj nekako smešvati na nek zdrav nivo. Ne. Pa se bo da potem, ali pa pač te šole narediti v neke, kot pravijo v Nemčiji, Fachhochschule, ne, se pravi, to so te šole, ki niso niti srednja šola, niti univerza, ampak izobražujejo ljudi za poklice, ne. Po srednji šoli, ampak pač ustavno, ne moramo zdaj imeti diplome z vsega, ne, diplome iz ne vem kaj, ne, mislim, da bom zdaj dajal cinični primerjav, ampak pač ne vem, mislim, to nima smisla. Ko sva prej govorila o hitrem razvoju tehnologije, veljalo upozoriti tudi na vse pogostejši pojav tako imenovane pseudoznanosti, ki se pogosto širi predvsem po družbenih omrežjih. A me zanima, a s tem eksaktna znanost izgubla na pomenu in tudi znanstveniki izgubljate kot avtoritete nekega področja? In seveda, ali taki pojavi lahko zavrejo razvoj znanstvenega raziskovanja? Zdaj, to spet to težko reči. Ne? Mislim, tukaj imam spet nekak dvoplasten pogled na to vprašanje. Ne? Po en stran se mi zdi, da znanost nekako, psil znanost ni problem znanosti. Ne? Mislim, znanost je nekako tista znanost, ki je zdrava, ne, ki funkcionira na podlagi znanstvenih metod, ne, kritičnih metod. Tista znanost ni na smisel, da se obremenjuje s tem pseudoznanostjo. Problem je v tem, da seveda mogoče pseudoznanost, kot ste rekli, ne, nekako včasih v družbi predstavlja preveliko težo, ne, nekako družba je preveč pozornosti povzroča in potem gre to na račun avtoritete znanosti. Ne. To je seveda problem, ne. Tako da to je težko reči. Ne. Ampak po drugi strani pa seveda to povezano s tem, kot sem prej rekel, ne, da se mogoče danes, da so pač nivoji malo padli, ne.
da je preveč ljudi v znanosti, ki pravzaprav nimajo, niso sposobni, ampak, ali pa nimajo pravih norm, ne, recimo norm, se pravi, ali nimajo etike znanstvene, se pravi, da včasih objavljajo stvari, ki so napol falsificirane. Ne, ne bom rekel, da so vse stvari zavestne goljufije, mislim, dobro delač od tega, ne, včasih imamo kakšne goljufije, ampak dobro, pustimo to zdaj. Ne. Govorim tem, da so mogoče sploh na splošno kriteriji za to, pač, ne, se veste, pač, ne, desmo ljudje, ne, radi bi imeli neki revolucionarnega, ne, pa se že malo potrudimo, ne, da tisto revolucionarno zgleda. Ne. In pol objavimo, če se da na kakem mestu, da bo čim bolj vidno, in pol je težko reči, kaj je pravzaprav psiho znanost, kaj je znanost. Ne. Skratka, ta meja se potem malo priše, ne, in potem imate malo za vse, ne, vsi lahko prosperirajo na koncu. Tako da to je malo problem, ne. Ampak se pravim, tisti strogi, zdravi del znanosti, tisti pač bo ostal tak, kot je, ne. Tam imamo ljudje, mislim, pač ljudje imajo svoje kriterije, upam, da bo to tako ostalo, ne. No, tudi mora ostati. Tudi mora tako ostati, to je vedno, jaz mislim, da je vedno tako bilo, no, se vedno so bile neke pseudo znanosti, ne, se tudi resni znanstveniki, ki se včasih ukvarjajo s pseudo znanostmi, ne, veste, ne, mislim, malo vrsi, kdo je imel razne, napoj ezoterične hobije, ne. Ne, gdje smo ljudje. Profesor, prosim, kljub vsemu, ne, vas sprašujem še, če tvegate neko napoved kakšnih pomembnih znanstvenih odkritij v prihodnjih desetletjih. Kaj v bistvu znanstvenike najbolj vznemirja, katero polje še ne odkrito, kar bi bilo dobro odkriti, recimo, za dobro človeštva? Ja, jaz bi zdaj, dobro, lahko poskusam malo fantazirati, ne. Mislim, napovedati odkritja seveda polno, mislim, nasprotju s samim odkritjem, ne. Ravno to je bistvo odkritja, ne, da ga ne možeš napovedati, ne. Ampak, če povem, če pravim napovedati, kaj se mi zdijo tisti izzivi, ne, ki je pričakujem odkritja, ne, tista problematika, ne, ki se mi zdi tematika znanstvena, ki se mi zdi, da bo v prihodnosti prišlo na napredka, ne. Če najprej bolj na svojem področju, ne, poleg kvantnega računalnika seveda, ki sva ga prej, o tem sem prej govorila, ki je nekaj, kar pravzaprav lahko napovemo, ne, ker je pravzaprav že del neke tehnologije na pohodu. Se mi zdi, da so tukaj v osnovni znanosti so vprašanja na področju kozmologije, ne, astrofizike. Ne. Tukaj imamo trenutno tak situacijo, ki malo spominja na situacijo v koncu 19. stoletja, ne, ko se je pa relativno začela. Ne. Kako imamo pojave, ki so v nasprotju z teorijami, ne? To temno snov, temno energijo, ne? Ki je pospešeno širjenje vesolja, ne? Ki nekako ne paše čist dobro v obstoječe teorije. Ne? Oziroma, če damo te fenomene v obstoječe teorije, potem potrebujemo neke kozmološke konstante in še kaj drugega, da se skupaj funkcionira. Ne? Potem združati kozmologijo oziroma relativnost, ne, z kvantno fiziko. Ne? Kot sem prej povedal, kvantna fizika je blazno uspešna teorija, ampak deluje na Zemlji. Ne? Mislim, vsi pojavi, ki smo jih opazili na Zemlji, so v skladu z kvantno fiziko. Ne? Ampak na kozmološki skali pa ne vemo čisto točno, kako kvantna fizika aplicira. Torej, kvantna fizika in relativnost. Ne? To je zgleda nezdružljivo. No? Zdaj, tukaj pričakujem nekako, da bo mogoče to vodilo do nekih revolucionarnih odkritij, ne, na področju bazičnih znanosti, teoretične fizike v prihodnih desetletjih, ne, upam, da. Ne. Zdaj, če sem pa čist malo fantast, ne, osebno, kaj večkrat razmišljam, se mi zdi, da mogoče bi morali biti še bolj ambiciozni, pa se potem poskušati, ne vem, ukvarjati še z bolj ambicioznimi vprašanji, ne, ki so vredno povezane, ne vem, z človeškimi možgani, ne, se pravi, verjetno človeški možgani, so en tak neraziskan univerzum, ne, ki bo v prihodnjih desetletjih dal nam mrskej. Ne. Osnovno vprašanje, ne, ali so človeški možgani avtomat, ali so kaj več. Ne. In če so avtomat, ne, zakaj ne bi ta avtomat preselil na stroj? Ne. Zdravljajo tisto, kar mogoče si obetam sam v prihodnjih, ne bom rekel desetletjih, ampak stoletjih, je, da mogoče bomo uspeli nekako našo zavest in naš individuum preseliti iz biološkega stroja v neomečili ustroj, ne. Prav, nekako, da bi uploadali nas, ne, v neke druge, recimo, v neke druge mašine, ne, ki bi bile zamenljive, ne. Pa bi, recimo, vam ustrezalo, da bi, recimo, vaše možgane
in vas vaš ta kognitivni svet prenesli na... Ne vem, to je zdaj popolnoma irrelevantno, ne? Ker vemo, da z našim, mislim, mi smo, kakšni smo, mi bomo pač našo usodo doživeli tako kot naše generacije pred nami, ampak mislim, mene fascinira tisto, da si pač ne predstavljam, pa da si mogoče probam predstavljati, kako bo šel ta razvoj naprej, ne? Kako bo prihodne generacije. Mislim, tisto, kar je za mene pomembno, je, da je vsaka generacija, ki naredi korak naprej, da gre pravzaprav vse skupaj nekak naprej v nek nesluten, nesluten višji nivo, višji razvoj, ne? Da ne stopi samo nekak. Ne, mogoče sem še vedno malo tiste generacije, ne? Ko sem bral znanstveno fantastiko iz časov hladne vojne, ne? Ko so te stvari šle tako v velikih korakih. Ne? Zdaj smo nekako v tej družbi, ciklični družbi, ne? Ko probamo narediti trajnostno stvari tako, da ne bo nič drugačke pa prej. Ne? To je mogoče fajn, ne? Ker pač ne obremenjuješ preveč okolja, ampak po drugi strani pa ne vem, zakaj bi tako kar naprej ponavljali isto, ne? Pol ne vidim smisla. Ne? Skratka, za mene je smisel vsem, da gremo, da ne delamo korake naprej. Ne? Korak, si ga jaz predstavljam, tak najbolj fantastičen korak bi bil v tej smeri. No, torej, da probamo nekako abstrahirati, kaj zavest. Ne? Kaj so možgani, kaj zavest. Ne? To formulirati, ne? In potem videti, ne, da se to da zdaj preseliti na drug medij. Ne?